obisku zdravnika se mora vzpostaviti pravi odnos oziroma komunikacija med njim in bolnikom. Gre na prvi pogled za enostavno rešljivi problem, vendar pa temu ni tako. Bolnik mora znati opisati zdravniku svoje težave s pravimi besedami oziroma obratno, zdravnik mora bolniku postaviti prava vprašanja, če želi ugotoviti, kakšne težave bolnika tarajo. Vzpostavljeno mora biti obojstransko zaupanje oziroma prava komunikacija. Ja, prava komunikacija med bolnikom in zdravnikom je eno glavnih področij našega dela. Mogoče poleg strokovnosti in organizacije dela najpomembnejše torišče družinskih zdravnikov. Velikokrat se srečamo s situacijami, ko pacient pravzaprav ni skladen s strokovnimi smernicami, ni skladen s terapijo, ki jo predlagamo. Odkloni terapijo, nekateri odklonijo celo oživljanje že vnaprej in s podpisom. V takih primerih pravzaprav sta dve področji, ki jih moramo spoštovati. Eno področje je etično. Zdravnik je zavezan k temu, da pacientu dela samo dobro. Še dodatno je ta klauzula potrjena z drugo, da mu ne škodi, vendar pri vsem tem je dolžan pacientu resnico in dolžan je pacientovo avtonomnost spoštovati. To se pravi, pacient ima polno pravico do vpliva na lastno zdravljenje v okvirih, ko je on za to še sposoben. Tukaj imamo veliko krat težave, da je kdo še dovolj razsoden, da o sebi odloča. To se pravi, etična načela na eni strani in informiranost na drugi strani. Ko nekomu dopustimo, kar mu seveda moramo, da se odloči o predlaganih način, med predlaganimi načini zdravljenja, ali smo ga dovolj informirali in ali on svoje stanje zares dobro razume, predvsem pa ali zares povsem razume posledice, ki lahko iz njegovih odločitev izhajajo. Zagotovo smo zavezani tudi k temu, da pacientu omogočimo čim boljšo kvaliteto življenja. In v zadnjem času o tem veliko govorijo tudi ljudje, ne samo zdravstveni strokovnjaki, vsi drugi ljudje. Nekaterim se zdi, da so stanja, ki niso vredna življenja in prav zato vnaprej podpišejo določene izjave, s katerimi nam narekujejo, kako ravnati z njimi v primerih, ko sami ne bodo več sposobni odločanja. Take situacije za zdravnika nosijo veliko izzivov. Pravzaprav terjajo eno odlično partnerstvo med zdravnikom in pacientom, ki temelji na absolutnem medsebojnem zaupanju, absolutnem medsebojnem spoštovanju in dobri komunikaciji. Velikokrat se zgolj zaradi pravnih razlogov taka razhajanja med, Angleži zdaj rečejo, preference-based therapy, med zdravljenjem, kot si ga želi pacient, in evidence-based therapy, oziroma na dokazih temelječi, uspešni terapiji, pri hudih razhajanjih je res treba, da se podpiše izjava, ne samo za zaščito zdravnika, temveč tudi za zaščito pacienta, morda pred njegovimi svojci, ki bi pa želeli drugačne odločitve. Tako da je to eno večno področje razhajanj, ki za zdravnika osebno nosijo veliko frustracij. Nekako se nam včasih zdi, da je tako, kot da bi igral klavir z zvezanimi rokami. So možnosti, morda pacient ne razume dosti, največkrat trčimo ob predsod. Čim se odnos med bolnikom in zdravnikom usili nezaupanje, to mogoče pa res še posebej velja za našo stroko. Pri nas so odnosi longitudinalni, kontinuirani in dolgi. Zdravnika si ne zbereš za zašit tole rano, zdravnika si zbereš za dolgo časa. In kadar se začuti z ene ali druge strani za nezaupanje, mislim, da je tak odnos zelo ogrožen. In dejstvo, da nas vendarle je 900 v Sloveniji osebnih izbranih zdravnikov za odrasle, potem so tu še pediatri, ginekologi in kolegi stomatologi, nam omogoča, da morda razmislimo tudi o tem, a bi bilo za oba lažje, če bi vi pravzaprav zamenjali zdravnika in se o tem tudi odkrito pogovoriti. Ker če odnos ni uspešen, tudi izhodi zdravljenja ne bodo dobri in je oboje stransko korist morda, da se tak odnos celo prekine. Morda se pa da kaj pogovoriti, razčistiti, morda je šlo za nesporazum ali kaj takega. Na vsak način mislim, da če so problemi, so tudi rešitve. Samo če problema ne vidimo, rešitve zagotovo nikoli ne bo. Pri tem pa se nismo mogli izogniti vprašanju, če so slovenski zdravniki vredni našega zaupanja.
Dajte, če greva v tehniko, bi mi marsikdo pritrdil, da je 1% napake zelo majhen. Če greva čisto v eno proizvodno ali nekaj takega. Računajte, da vsakdo od nas, tudi to smo z raziskavami dokazali, dnevno pregleda poprečno 50 bolnikov. Pa recimo, da vsak dan dela samo 800 zdravnikov, ne 900, ker 100 jih je na izobraževanju, v bolniški, na dopustu ali kjerkoli drugje. To se pravi, vsak dan v roke 800 zdravnikov pride 50 pacientov. Če to pomnoživa, je vsak dan približno 40 tisoč obravnav. Lahko jih še recimo 10 tisoč vzameva stran za rezervo, pa jih imava 30 tisoč. Na teden je to 30 tisoč krat 5 dni, tudi ob sobotah in nedeljah dežurujemo, ampak vzameva tale teden. A ne? 150 tisoč obravnav, pa vzemimo, da se usodno zmotimo, kar bi še enkrat povem, katerikoli statistik ali tehnik rekel, 1% ni nič. Od 150 tisoč 1% je 1500 usodnih napak. Če bi mi delali 1500 usodnih napak tedensko, bi se to že zdavno vedelo. Tako da mislim, da je spet na en tak poproščen preračun naša obravnava dovolj kvalitetna.